Zdravo. Na trgu je ogromno kitar, ki so vam na razpolago in vi niste prepričali, katero bi izbrali. Naj vam eno od njih predstavim, ki je primerna za vas in vašega otroka, ki obiskuje glasbeno šolo. To je nova Almiresova kitara C25, ki je nadgradna C15, kot jo vidite tukaj za menoj. Se pravi, klasično kitaro uporabljajo vseh naših klasičnih glasbenih šolah. Kaj je značilno za klasično kitaro? Klasično kitaro odlikujejo kvalitetne najlonske ali karbonske strune. Njen vrat ima standardizirane mire. To dotično kitaro pa odlikuje masivna cedrina prva plošča, sapelin zadek in stranice in prav tako mahagonijev vrat. Kitara se lahko pohvali z odličnimi navijalci v zlati barvi s črnimi gumbi. Sistem je izredno stabilen, kar pomeni, da kitara drži svojo uglasitev. Kitara je predvsem namenjena ali pa ne namenjena, narejena je za nižjo glasbeno šolo kot tudi širši uporabnosti. Njena igralnost in odzivnost sta odlični. Kitara je lepo narejena, res lepo narejena in marsikateri španski izdelovalec kitar bi lahko bil nanjo ljubosumen. Ponaša pa se tudi s certifikatom kakovosti in kvalitete. To je na kratko vse v Almiresovi novi C25S kitari. Za več informacij pa se obrnite na www.muzikmax.si.